Dijaško skupnost sem na začetku predstavljala samo jaz pa Damjan. Pred mano je bil vodja dijaške skupnosti oziroma mentor, ravnatelj. Mi dva z Damjanom pa sva reševala zelo majhne probleme, naprimer to, da se ne dajo odpreti okna v kakšni učilnici. Ker rada delam v veselem vzdušju, sem dijaško skupnost usmerjala v dogodke, ki so v bistvu ustvarjali dobro voljo. Ko sem jaz začel, je bil še predsednik Rok Pečečnik. Z njim smo delali v ogromnem projektu, od tega, da smo imeli koncerte, torej bitko bendov, imeli smo vugije v vseh živih dvoranah po celi Ljubljani, še v Tivoliju smo imeli svoje enkrat vugije. Najbolj v spominu so seveda ostali večji dogodki, to je bil Ledina Backyard. To je bil koncert, smo ga organizirali prvič. To je bil dogodek, kjer se je predajal tudi ključ šole. Ne? Kot simbol pač tega, kje razred je pol tako največji cara. Ne? Meni je bilo ful do tega, da je ni mi. Pa nismo bili. Bilo je ful enih nalog. Vem, da je bila poanta v tem, da cel razred sodeluje. Tako smo bili, pa vem, da je bilo tekmovanje tako kot vedno med nami, pa med H razredom. Bilo je tekmovanje v risanju grafitov. Nastopale so skupine, med njimi je bila nastopajoča tudi narodna zabavna skupina Gadi. Takrat še niso bili tako popularni, so se mogoče komu še zdaj smešni, zdaj so samo všeč. Ne, ampak bilo je res fino, pa te igre so bile pol tako, dosti nas povezale, no. Se mi zdi, da je na tako popoldne nam je vsem ful pasalo. Ja, mi smo zelo radi koncerte organizirali, predvsem zato, da smo lahko pol tam tudi nastopali. Vse jaz pa ta naša družba smo v bistvu vse to delali bolj za hec, za zabavo, kot pa za res. Pol mi smo uvedli tudi veliko takih stranskih dogodkov, kakor povabili smo Vladota Kristina, da je imel akustičen koncert. Potem smo povabili za krst fazanov ogromen zunanjih izvajalcev. Da sem srečen, ker sem moški, da lahko te stisnem objem, drobno in nižno kot si. Da ti objamem obraz med dlani in ti priznam, da vse si mi. Srečen, ker sem moški, sem, ker si z mano ti. Srečen, ker sem moški, sem, ker si z mano ti. Hvala lepa za prisrčen sprejem, dragi fazani. A so vas kaj popisali? Sem slišal, da so v vas letele moka, jajca, ne samo v mene, tudi v vas. Takrat smo tudi veliko naprej predvali v tehniki, začeli smo delati nove filmčke. Spomnim se prvega filmčka, ki smo snemali v živalskem vrtu. Ko sem se mogel pogovarjati z oslom, pa sem mogel pa meni zdi, da plesati z orangutonom ali pa nekaj reč pri orangutonu, ne spomnim se čisto točen, kaj je bilo. It's a kind of magic. It's a kind of magic. A kind of magic. Jo, moje ime je Jure, sem član dijaške skupnosti, odbora dijaške skupnosti in se rad družim z moj. Sem Žiga, sem ozdravljen alkoholik, družim se dijaško skupnost, oziroma sem član dijaške skupnosti. To so pa moji najboljši prijatelji in panji. Ena izmed najlepših stvari,
ker sem začela delati kot članica dijaške skupnosti na Ledini, je bila ta, da smo posneli prvi video spot, oziroma ga je posnel Jure Dostal, je bil prvi video spot, malo bolj tak resen, na podlago komada Moja dežela. V tem video spotu je ratil tudi tale grafit za mano, Ledina moja šola, tako se imenuje tudi video spot. Ta grafit je narisil Fedja Šičarov, ki trenutno tudi študira slikanje. Najbolj se mi je v spomin zapekla slika kreslina na tej strehi. To je izgledalo nekako tako, da smo začeli s pripravo scenarija. In jaz sem imel takrat idejo, da bi naredil na en vlado to komad, se pravi ta video spot, / promocijski video za Ledino. In Vlado ima v decembru tako res bukirane termine in on ima, mislim, da 25 koncertov v decembru, to je njegova top sezona, ampak mi smo se takrat odločili snemati to. In takrat v bistvu sem prvič mogel človeka prepričati v nekaj, kar mogoče ne bi čisto takoj naredil, ampak smo se na koncu zmenili, da je prišel za 10 minut, posnel in odšel. In če se prav spomnim, je Roman celo plačal taksi, ne vem. Ampak to so eni lepi spomini. Sploh zdaj, ko sedim na tej strehi, me prav take lepe občutki prevevajo, no. Res. Ledina je gimnazija, kjer se zelo veliko stvari vedno dogaja in ponavadi se zdi samoumevno, da se stvari kar zgodijo, vsi te dogodki puf in so v veliki telovadnici in se dogaja, ampak temu ni tako. Moram reči, da te dogodki terjajo kar veliko dela, veliko povezanosti med člani dijaške skupnosti in seveda sorazmerno tudi kakšen prepirček, kakšna nesoglasja, mogoče včasih tudi nesoglasja dijakov s profesori, pa tudi dijakov med sabo. Ampak vedno nekako rešimo to na en tak prijateljski način in na koncu, ko upravimo, ko je konec šolskega leta, smo vsi zadovoljni. Ampak iz teh stvari smo se največ naučili. Imeli smo se zelo fajn, veliko časa smo se smejali pa se zafrkavali. Kole nekaj stvari se naučiš z delom v dijaški skupnosti, čeprav mogoče takrat tega še ne veš. Zdaj, odkar nisem več v dijaški skupnosti, sem zgubil par las, tako da uživajte v dijaški skupnosti, dokler lahko. Pa ne se kregati. Zame je dijaška ena tako lepo obdobje, v kateremu sanjaš pol celo življenje, da bi se vrnil v to obdobje, ampak ne vem, če kdaj je ratano. Ful sem zavedno vesela, da sem hodila na Ledino in kdorkoli me vpraša, na katero srednjo šolo naj gre moj otrok ali pa moj brat ali pa sestrica. To je Ledina, ljubezen Ledina, absolutno ostaja. To je bil tako res vrhunska štirleta, no. Ob tej priložnosti bi se rada zahvalila vsem predsednikom dijaške skupnosti, prav vsem, tudi tistim pred menoj, ko je bil mentor Roman Vogrinc, ker smo skupaj ustvarjali to, kar danes dijaška skupnost je. V 15 letih sem se naučila, da vse, kar delaš
iz ljubezni do dela. Delaš zase, za svoj užitek. In nič drugega ni več vreden kot to. Sam skozi se resno držimo, ne? Veš, kaj moramo skozi misliti. Pride dan, ko sem nesrečna. Pride dan, ko sem na tle. Ko tišina zdi se večna. Baseball.